Majhni obrtniki in podjetniki potrebujemo dobrega zagovornika v svetu podjetništva. Moramo se povezovati, da smo močnejši in prav je, da pripadamo skupnosti s podobnimi cilji. Zbornica nam omogoča povezanost in je naš glas proti državi. Osnovna obrtna zbornica Šmarje je lokalna mreža obrtnikov in podjetnikov, ki nam priskoči na pomoč na različnih področjih, je dober pomočnik in pogodnih ceni. Samostojno podjetništvo je odgovorno, zahtevno in mora biti dobro organizirano. Obrtna zbornica je pravi naslov za vse, ki razmišljajo o tem koraku, saj nihče ne ve vsega, ko začenja. Morda potrebujete obrtno dovoljenje ali pa vam bo pri delu pomagal mojstrski izpit, kako urediti delo v tujini, vse to in še več lahko izveste. Res si pri svojem podjetju nekako sam za vse, ampak za dobro podporo, predvsem pa obilo ljubezni do poklica, ki ga izberemo, je prav fletno biti podjetnik. V naših kozjansko-obsotelskih krajih v svetu podjetništva prevladujejo mali obrtniki in podjetniki, vsi nekako povezani željo ohranjati podeželske vrednote, solidarnost in raznovrstne poklice. Tu prevladujejo družinska podjetja, kjer si prav vsi pomagamo, kolikor se le da. A čeprav smo majhni, se zavedamo, da brez nas tudi velikega gospodarstva ni. Vemo pa tudi, da mnogo aktivnih poklicev v naši okolici vključuje praktični del izobraževanja. Obrtniki in podjetniki tako z veseljem pomagamo mladim pridobiti izkušnje in znanja v naših delavnicah, podjetjih, saj si želimo, da bi se mladi odločali za te poklice in nadaljevali naše delo. Tudi obrtno-podjetniška zbornica je velik promotor kvalitetne prakse in vajeništva, hkrati tudi delodajalcem omogoča izobraževanje, da postanemo dobri mentori. Za frizerje in frizerke je izobraževanje zelo pomembnega značaja. Vse življenje moramo vlagati vase, v svoje znanje, v novitete salonov, in zato lahko z veseljem se pohvalimo, da nam tukaj tudi obrtna zbornica močno stoji ob strani. Vedno je lažje delati v skupini in si izboriti izobraževanja, ki so primerna za nas. Zato sigurno 3-4-krat na leto pripravljamo različne seminarje, povabimo v naše vrste različne mojstre, ki nam prikažejo tehnike dela na modelih. Hkrati tudi obiščemo različne sejme, torej organiziramo, da gremo skupaj in potem tam črpamo novosti, znanja in novitete. V naših vrstah imamo tudi mlade kadre, kateri nam z veseljem pomagajo in nas mogoče še malo bolj bodrijo k nekim spodbudnim novitetam, kar je super, ker mladi nam prinesejo nov veter in zato jih še posebej vabim. Močna obrtna podjetniška zbornica je pravi naslov za vse lokalne obrtnike in podjetnike. Saj poznamo njihove probleme in težave in skupaj združujemo tako male kot srednje velika podjetja. Naše geslo je: povezani smo močnejši. Zato vabimo vse obrtnike, podjetnike, tako male kot malo večje, da se nam pridružijo v mozaiku uspešnega delovanja.